Pozdravljeni! Drago Jančar je pisatelj, ki v svojih delih pogosto izhaja iz mariborskega okolja in smemo ga imenovati mariborski pisatelj. Njegova dela so doživela odmev tudi v tujini, prevedena so v več kot 20 različnih jezikov. Kako je Maribor vplival na pisatelja, pa govori tudi nov dokumentarni film režiserke Maje Weiss, Pisatelj in mesto. Mesto ni zapor in norišnice. Mesto je za večino potnikov prehodna postaja na njihovi poti. Toda nihče ne ve, kje je njegova zadnja postaja. Mesto je pač postavljeno na svoj prostor, na pol poti med Dunajem in Trstom stoji in svojimi ulicami in hišami, saloni in beznicami, gostišči in svetišči, zapori in bolnišnicami, norišnicami in mrtvašnicami čaka na svoje in tuje, na prišleke in potnike. Vsakdo lahko izstopi iz vlaka, kadar se mu zahoče. Stvar je videti preprosta, toda skrivnost je v tem, da nihče med padlimi ali ujetimi ne ve vnaprej, da se mu bo, kar se mu ima zgoditi, zgodilo prav tukaj in nikjer drugje. Maribor je mesto, v katerem sem preživel dobršen del svojega življenja, svojo mladost, svoje otroštvo. Tukaj sem se pisateljsko formiral, bil sem urednik pri študentskem časopisu. Tukaj sem prišel v konflikt z oblastjo, tukaj so me zaprli, odtod sem pobegnil in odtod se zdaj pogosto vračam. Kako lahko mesto vpliva na človekovo ali pisateljevo usodo? Je umetnik ogledalo mesta ali mesto ogledalo umetnika? Dokumentarni film o Dragu Jančarju, pisatelju, sledi po mariborskih ulicah in prizoriščih Evropske prestolnice kulture. Nekaj rezov s pisateljem svetovnega formata daje na ogled njegovo literaturo, premišljuje režiserka filma Maja Weiss. Šlo je za projekto z naslovom Pisatelj in mesto, kako je pisatelj v času Evropske kulturne prestolnice živel v tem mestu, doživljal mesto. To je bila cela vrsta debat z evropskimi intelektualci, bili so literarni večeri. Bil je recimo nek dogodek na Slomškovem trgu, ki se ga posebej rad spominjam, z glasbo, sjajnimi recitacijami Barbare Gračnar in tako naprej. Film je skušal to ujeti. To razpoloženje in odnos pisatelja do mesta, moj odnos do mesta. Gre za zapis teh dogodkov in tudi intimnih spominov Draga Jančarja po določenih lokacijah v Mariboru. Vsak dokumentarni film je eno potovanje, tako da tudi to potovanje v bistvu kot portret Draga Jančarja na Evropski prestolnici kulture v Mariboru je v bistvu tudi potovanje na nek, se mi zdi, dosti fin način skozi v bistvu literaturo, skozi te odlomke iz literature. Osrednji liki Jančarjeve proze so ljudje, ki se s sistemom bojujejo za individualno eksistenco. Osrednji lik filma pa je Drago Jančar, ki se v svojem mestu in svojim lucidnim mišljenjem bojuje proti toku prevladujoče družbene ravnodušnosti. Otrok mariborskega delavskega predmestja, Studencev, je začel pisati pri 18 pomladih. Leta 1974 je 3 mesece preživel v zaporu, zaradi razširjanja sovražne kulture je zapisala tedanja oblast. V nekaterih romanih se to študentsko obdobje direktno odblisne, v romanu 35 stopinj recimo. Z mestom je povezan na nek način roman Zvenenje v glavi, ki se dogaja, ki je nek upor v zaporu in je analogija z nekim davnim zaporom v Masadi. To je Koroški korodvor v Mariboru. Tu sem preživel velik del svojega otroštva. Zgledalo je malo boljš, kot zdaj zgleda, zdaj je ta prostor nekoliko degradiran, včasih je bilo tu veliko vlakov in otroci smo jih spremljali, smo se igrali, gledali smo tudi kakšne vojaške transporte in tako naprej. Teh prostorov, teh misli, teh zgodb, teh karakterjev, teh spominov, teh odnosov Draga Jančarja do tega mesta je toliko in jih toliko še ostaja neznanih in zakritih, da bi lahko naredili še en film. Doživljal to objavo in se vračal vsem. Da zgodovina postaja prihodnost, dokazuje nemirno mesto pod Pohorjem, ki zagotovo tudi danes sooblikuje marsikatero mlado usodo, tako kot je Jančarjevo.
In zgodi se tisti dan, da ne bo luči. Sijajne zvezde se strdijo in bo en edini dan. Ne dan, ne noč. In zgodi se, da bo ob času večera svetlova. Zgodovina mesta Maribora odpira zanimive, še ne raziskane, pa tudi občutljive teme mestne identitete. Nemci in Maribor je ena takih. Bila je predstavljena v eni najodmevnejših in obiskanih razstav preteklega leta. Pred kratkim je z istim naslovom izšla še obsežna monografija. Monografija Nemci in Maribor je trajni dokument, ki vsebinsko in oblikovno sledi razstavi, za katero je besedila prispevalo 20 raziskovalcev. Projekt Nemci in Maribor je izjemen več pogledih, tudi zaradi rekordnih 14.000 obiskovalcev, ki si je razstavo ogledalo v 3 mesecih. Tematika sobivanja slovenskega in nemškega življa v mestu, soustvarjanja gospodarske, kulturne in mestne podobe, pa je leta veljala za občutljivo in pri delu mariborskega prebivalstva zbuja nekakšno nelagodje. Aktualizacija te teme tako pometa zgodovinskimi stereotipi. Namen razstave in pač tudi seveda kataloga po njej, ki je na nek način odslikava razstave, je bil vsaj v mojih očeh najbolj neko sprožanje refleksije. Ne pravzaprav podajanje nekih vrednostnih stališč, z mogoče kako izjemo, ampak predvsem sprožanje refleksije posameznikov in skupnosti o nekem skupnem okolju, v katerem se pojavljajo različne skupine z različnimi mnenji, z različnimi interesi, z različnimi močmi v končni fazi. To se da vedno reflektirati v sodobnost, mogoče v kakšne druge pretekle situacije, ki se jih da drugače premisliti, če poznaš kontekste. In te kontekste smo pravzaprav hoteli podajati. Razstava Nemci in Maribor je bila edinstvena ne nazadnje zato, ker je v takšni obliki ne bo mogoče več videti. V nekoliko prilagojeni bo lahko gostovala drugod. Monografija, ki je izšla pol leta kasneje, je tako edini trajni dokument. Izšla je v slovenskem in nemškem jeziku. Katalog je na koncu spadal kot razkošna monografija z številnimi starimi fotografijami, ki se jih seveda dalo že videti na sami razstavi. Kot rečeno, knjigi sta izšle posebej v slovenski in posebej v nemški izdaji. Nemške izdaje sem celo dal natisniti nekaj več, ker računam, da bo precejšen odziv predvsem v sosednjem Gradcu in na avstrijskem Štajerskem. Zamolčana zgodba mariborske zgodovine je bila s to razstavo nekako prikazana. Jaz mislim, da so v glavnem seveda obiskovalci z zelo pozitivnega vidika razstavo sprejeli. Bilo je tudi nekaj nelagodja strani avstrijskih in nemških obiskovalcev zaradi časa Tretjega rajha, ampak seveda tudi to je del zgodovine, ki pritiče temu narodu v kontekstu zgodovine Maribora. Nemci so bili dejavni soustvarjalci zgodovine Maribora, njihova vpetost v Maribor pa je večplastna. Na eni strani so predstavljali mestotvorni element, pomemben doprinos k razvoju in rasti mesta. Po drugi strani pa so v spomin ljudi zapisani očrnjeno, predvsem kot okupatorji in sovražniki. Vse do 19. stoletja je mesto imelo le nemško ime Marburg. V 70. letih 19. stoletja je celo prevladovalo stališče, da je Maribor nemško mesto, je moč prebrati na enem od zapisov na razstavi. Do konca prve svetovne vojne so Nemci v Mariboru predstavljali pravzaprav večinsko prebivalstvo. Številčno so bili v večini, imeli so tudi večji del kapitala, ki je v mestu pač deloval, bili so seveda vplivni tudi v kulturi in pravzaprav v celotnem javnem življenju, seveda se pa to potem kaže tudi v zasebnem življenju in v manjših okoljih. Po prvi svetovni vojni se je vloga zamenjala, postali so manjšina, to je seveda bistveno spremenilo njihov položaj, predvsem v političnem smislu. Še vedno pa so bili razmeroma vplivni v gospodarstvu, kapital je bil še vedno kar v pomembnem delu v nemških rokah. Drugače pa je bilo s pravicami v političnem smislu in tudi seveda s vplivom v javnem življenju. Nekdaj miroljubne vezi med slovenskim in avstrijskim življem pa so se začele krhati še pred koncem 19. stoletja. Dejstvo je, da so
stranke, ki so v mestu delovale, bile vedno bolj polarizirane na tiste, ki so pripadale slovenstvu in tiste, ki so se borile za nemško stvar in za neko ohranjanje posestnega stanja dotedanjega, ki so ga Nemci v mestu imeli. Slovenci so seveda po drugi strani poskušali priboriti čim več pravic za svoje, v svojem interesu. Bolj, ko je politično življenje na nek način bilo zaostreno, bolje seveda to se odražalo tudi v vsakdanjem življenju. Podoba vpetosti Nemcev v Mariboru je tako črno-bela. Takšna je tudi zgodovina in temu konceptu vizualno sledi razstava Nemci v Mariboru. Stoletje preobratov 1846 do 1946. Gre torej za prelomni letnici. Prva označuje prihod železnice v Maribor, ko se je začel zaradi manjkljaja kvalificirane delovne sile pojavljati nemški kader. Druga označuje prvo povojno leto. A čeprav se morda zdi, da razstava temelji na politični zgodovini, je tale neke vrste kulisa oziroma okvir, ki s pomočjo Ferleževe in še 20-terice uglednih avtorjev razkriva tudi manj znane drobce vsakdanjega življenja. Stanovanjsko kulturo, umetnost, športna udejstvovanja, versko življenje in tudi zgodbe malih anonimnih ljudi. Poskušamo v tej razstavi pravzaprav to politično zgodovino na nek način postaviti samo kot neko podlago, skozi katero se vidi, v kakšnem kontekstu se je življenje odvijalo, medtem ko poanto na nek način poskušamo prenesti na posamične dogodke, ljudi, zgradbe, društva, družabno življenje, vsakdanje življenje in preko politične zgodovine temu postaviti nek okvir, nek kontekst, ki naredi stvari razumljivejše. Se več let zavzemam za to, da se na nek način strne kulturna zgodovina Maribora v en kos. Niti da se ne delajo pregloboki prepadi, niti da se pravzaprav en velik del te kulturne zgodovine kar pozabi, odpiše. Ni potrebe in velika škoda za mesto je in Maribor tudi z svojimi travmami, ki jih je preživljal v kulturni zgodovini, ni nič posebnega. To je značilnost vseh srednjeevropskih kulturnih mest. Skladatelj Hugo Wolf ali industrialec Josip Hutter sta tako denimo le dve izmed znanih osebnosti nemškega porekla, ki sta sooblikovali kulturno in gospodarsko življenje v mestu ob Dravi in ima je posvečen zaznamek na razstavi. Tudi moj prispevek tukaj, kolikor so me potrebovali, je šel v to smer, da v neki skromni luči prikažemo ljudi, ki so poleg teh, ki smo jih omenili, so oblikovali mariborsko kulturno življenje. Eden od teh je recimo Rudolf Wagner, zborovodja zelo znamenitega mariborskega moškega pevskega zbora, ki je deloval skoraj celo stoletje na naših tleh. Bil je dober skladatelj, bil je profesor na klasični gimnaziji, bil je mož, ki si je prislužil mesto v slovenskem biografskem leksikonu. Osebno sem k tej razstavi prispeval predstavitev fotografa Franca Erbena, ki se je iz Graca v Maribor preselil leta 1906. 4-5 let živel in deloval v Mariboru, kasneje se preselil v Slovensko Bistrico. Je pa napravil v tem času in tudi seveda že potem, ko je šel v Slovensko Bistrico, izjemno veliko fotografij Maribora, okolice in nasploh cele spodnje Štajerske. Prav poseben čar in nostalgičnost pa razstavi daje tudi sam prostor, v katerega je umeščena. Gre za novo mariborsko razstaviščno pridobitev, Veliko kavarno. Velika kavarna je povezana vse na dva načina s to razstavo in sicer najprej seveda zato, ker razstavo postavljamo v tem prostoru. Zanimiv detalj je pa tudi to, da so bili načrti za Veliko kavarno izrisani leta 1912, to se pravi natančno 100 let nazaj. Kavarna pa je bila zgrajena ob odprtju oziroma skoraj istočasno, ko je bil odprt nov most čez Dravo, državni most, ob katerem zgradba stoji. Celovita razstava, ki bo v omenjenem razstavišču vse do sredine junija morda pometla tudi s kakšnim stereotipom ali negativnim prizvokom, je plod sodelovanja med Mariborom, Evropsko prestolnico kulture 2012 in Pokrajinskim arhivom Maribor. Razstava je na dovolj preprost in likovno-estetski način ponujala razmislek. Umeščenost razstave v prostor, ki je bil v preteklosti sinonim mestnega druženja, v kavarno, pa je oživila osrednjo historično stavbo v mestu, ki je že leta zaprta.
Ta prostor je, da povem, stečajna masa nekega podjetja. Je bilo potrebno pač razne spretnosti, da smo prišli do pogodbe in da so nam oddali. Do konca leta bo zaseden, potem pa seveda bi jaz sam pozval prebivalce Maribora naj se potrudijo in pridobijo ta prostor za javno uporabo meščanov. Tematika, ki brez vrednostnih sodb prikazuje del mariborske zgodovine, pa že kliče po nadaljnih obravnavah. Poleg Nemcev so v zgodovini mesta pomembno vlogo odigrali še Primorci in Čehi. Med bolj mestotvornimi projekti, ki so čez vse leto nagovarjali meščane, je programski sklop Ključi mesta, znotraj katerega se je pred časom zaključil projekt Zbiradejnica. Gre za nekaj metrov dolgo prostorsko postavitev nabiralnikov, kamor so lahko meščani odlagali svoje misli in razmišljanja o podobi mesta. Njihovi zapisi so na ogled v galeriji K8. Projekt Zbiradejnica za Maribor so si zamislili trije avtorji, akademski kiparki Aleksandra Saško-Gruden in Saba Skabrne ter arhitekt Urban Jeriha. S svojimi začetki pa sega v leto 2005. Takrat je bil v drugačni pojavni obliki izveden trikrat. V času prestolovanja evropski kulturi je projekt v obliki 20 metrov dolge umetniške intervencije iz pleksistekla pol leta domoval v neposredni bližini Čeligijevega stolpa. S tem pa na svoj način prebujal staro mestno jedro. Osnovni namen je bil, da se vzpostavi neka komunikacija z obiskovalci, z meščani, z nekimi ljudmi, ki pač pridejo v Maribor, ki jih zanima dogajanje v okolici in ki na ta način, da v nabiralnikih lahko pustijo svoje misli, svoje ideje, svoje želje, izražajo en del sebe, en del tega, kar razmišljajo. Postavitev je sestavljalo 55 tematsko opredeljenih in označenih nabiralnikov, ki so željno čakali raznotera pisna, likovna in še drugačna sporočila meščanov, pa tudi obiskovalcev Maribora. Teme smo izbrali tako, da obsegajo čim bolj široko področje, in sicer je bilo 55 tem, konkretno recimo moje mesto, moja družina, želje, ideje, risbe, načrti, neuporabljeni predmeti. Tako da smo skušali zajeti čim bolj raznolike miselne področje. Največ sporočil se je znašlo v nabiralniku želje, med njimi tudi takšne ponižne o ureditvi mariborskih zelenic ali umestitvi različnih skulptur v urbano okolje, pa tudi takšne, ki se nanašajo na zdaj še aktualnega mariborskega župana. Odziv je v bistvu, mislim, da bil zelo dober. Namreč nabralo se je preko 300 različnih sporočil, tudi predmetov. Večinoma so nekako najraje govorili o svojih željah. Tega se je dejansko nabralo največ, torej kaj si želijo za sebe ali za svojo družino ali za svoje bližnje. Pa tudi idej je bilo precej. Nekaj je bilo takih aktualnih stvari, ki so recimo vezane na trenutno dogajanje v mestu ali pa na današnji čas, nekaj pa čisto osebnih. Ena je bila taka zelo zabavna, v bistvu to sicer ni bila želja, ampak je bilo pod žal mi je, in sicer je eden napisal, da mu je žal, da se je rešil z najlepšo žensko na svetu in da ja, v tem stilu. Že v začetku postavitve umetniške intervencije pa je bila prisotna zamisel, da se vsebina nabiralnikov nekega dne razkrije tudi širši javnosti. Tako zdaj vse, kar se je zbralo in v pol leta v Zbiradejnici nabralo, dokumentirano predstavljeno na razstavi. Vpogled vanjo pa je mogoč v galeriji K8 na Koroški cesti v Mariboru. To je bilo v bistvu tako neko zaključno dejanje s tem, da projekt nikako še s tem ne želi biti zaključen, ampak ima namen, da se seli, če bo verjetno možno, v drugo mesto, ki bo naslednje leto Evropska prestolnica kulture, to so recimo Košice na Slovaškem. Če nam to ne bo uspelo, pa bomo projekt nekako selili v druge inštitucije po celi Sloveniji. V naslednji reportaži predstavljamo kreativnost in ustvarjalnost animiranih filmov. V Mariboru je namreč pretekli teden gostoval mednarodni festival animiranega filma Animateka. Festival so v kinu Udarnik odprli z razstavo priznanega striparja Larsa Fiskeja.
Fiske je svoj prvi strip ustvaril že pri 12 letih, prepoznan je po izvirnem likovnem slogu. Na Animateki je prvič gostoval leta 2006. Tokrat predstavlja stripe iz dveh svojih opusov. Matjemanija je satirična zgodba o pesniku Matjeju. Stiliziran album je izšel leta 2010, avtor pa ga je ustvarjal od druge polovice 90-ih let. I was very interested in Cubism when I did this work. And all these drawings are not made from life. They are life filtrated through my brain. And then I used my style to put them on paper. Drugi del razstave predstavlja Fiskejevo najnovejše delo realističnih dimenzij. Gre za biografijo nemškega dadaista Kurta Schwittersa. I've been very, as many comic book artists, I've been very eager to get my own style, and I've been working since I was 12 years when I started doing comic books. I always thought that I must have my very distinct style that everybody could recognize anytime. Ob festivalu Animateka so v slovenščini izdali tudi Fiskejev album Matjemanija. Festival Animateka, tako kot vselej, predstavlja kratko, srednje in dolgometražno produkcijo animiranih filmov s poudarkom na področju Srednje Evrope in Vzhodne Evrope. Bi izpostavil to, kar je v bistvu v Mariboru unikatno, festival Mali slon, ki predstavlja dela, animacije, ki so nastala na delavnicah animiranega filma, ne samo teh v Sloveniji, ampak vse posod, se pravi po svetu. Animateka že kar nekaj let dela na temu, da v Slovenijo prinaša imenitne filme tako za otroke kot za odrasle. Res ta predznak se še malo drži, pač marsikoga, da je animirani film namenjen otrokom, zato ker ga poznamo pod izrazom risanka, ampak dejstvo je, da so različni animirani filmi. So taki, ki so res narejeni za otroke in je njihova vsebina temu prilagojena, in so animirani filmi, ki so izpovedi določenih avtorjev, tudi čisto v smislu nekega pač nek umetniški izraz, nek umetniški pristop. V Mariboru so pripravili tudi mednarodni simpozij o vzgoji in izobraževanju na področju animiranega filma. Simpozij je gostil strokovnjake iz 7 držav. Program je ponudil izmenjavo dobrih praks preko predavanj, moderiranih diskusij in produkcijskih delavnic. Želimo osveščati javnost, strokovno javnost, pedagoge in nasplošno vse, ki se ukvarjajo z animiranim filmom, tako ali drugače, teoretsko, zgodovinsko, o pomembnosti vzgoje preko animiranega filma. Vedno več je učiteljev, ki se s tem spoprijema, vedno več ljudi poskuša vpeljati animirani film v njihov izobraževalni proces, in to tudi recimo zdaj tukaj na simpoziju vidimo, obstaja ogromno vprašanj, ki ljudi zanima, kako lahko pristopajo do otrok, da bi jim predstavljali animirane filme, ker ugotavljajo, da dejansko otroci še vedno rastejo z filmom, z animiranim filmom, in je pomembno tudi to, da jim predstavijo, kako animirani film nastane. Animateka je del kulturne scene v Mariboru od leta 2010. Poleg tekmovalne narave festival občinstvu ponuja tudi globlji vpogled v nastanek in razvoj animacije. Od vas se poslavljamo s predprazničnim plesom mladih baletnih plesalk Glasbene in baletne šole Antona Martina Slomška. Skozi ustvarjalno prisrčnost najmlajših tudi mi voščimo lepe in doživete praznike. Nasvidenje.